Elementi električnih vezij. Pri poskusu preverimo temeljno lastnost upora, to je upornost. Nato v preprostem vezju izmerimo napetost, tok in moč bremena v dveh delovnih točkah ter napetost praznega teka. S pomočjo izmerjenih vrednosti narišemo UI karakteristiko nadomestnega vira, iz nje določimo kratkostični tok in izračunamo notranjo upornost nadomestnega vira. Pri poskusu najprej preverimo primarno lastnost upora, to je podrejanje Ohmovemu zakonu. V ta namen breme priključimo neposredno na napajalni vir. Bremenu zaporedno vežemo miliamper meter, s katerim merimo tok skozi breme, vzporedno pa voltmeter, s katerim merimo napetost na njem. Vključimo napajalni vir. Pri napajalni napetosti 10 voltov izmerimo tok 230,5 miliampera. Pri napajalni napetosti 5 voltov izmerimo tok 115,6 miliampera. Ugotovimo, da je količnik med napetostjo in tokom na uporu konstanten in znaša 43,3 ohma. S tem potrdimo veljavnost Ohmovega zakona. Merjeni upor kot breme priključimo v vezje, ki je podano na shemi. Vključimo napajalni vir in napetost nastavimo na 30 voltov. S potenciometrom nastavimo napetost na bremenu na 20 voltov. Celotno vezje lahko s stališča sponk bremena interpretiramo z nadomestnim virom, torej poenostavljeno obliko vezja z enakimi lastnostmi, kot jih ima originalno kompleksno vezje. Da bi to lahko storili, moramo poznati UI karakteristiko nadomestnega vira oziroma napetost U0 generatorja nadomestnega vira ter njegovo notranjo upornost R0. Karakteristika je premica, zato moramo določiti vsaj dve delovni točki. Izmerimo tok bremena, IB1 je 0,45 ampera. Ta, skupaj s poznano napetostjo 20 voltov, predstavlja delovno točko bremena. Vrišimo jo v diagram. Izmerimo še moč, ki se troši na bremenu. PB1 je 4,65 razdelka, kar glede na pripadajoče merilno območje pomeni 9,3 vata. Za meritev druge delovne točke uporabimo breme, sestavljeno iz vzporedne vezave dveh uporov 39 ohmov. Njuna nadomestna upornost je RB2 19,5 ohma. Po priključitvi na bremenu izmerimo napetost UB2 je 17 voltov, tok bremena IB2 je 0,76 ampera in moč, ki se troši na bremenu PB2 je 6,6 razdelkov, kar glede na pripadajoče merilno območje pomeni 13,2 vata. Te vrednosti določajo drugo delovno točko, ki jo vrišemo v diagram. Izmerimo še napetost praznega teka pri izključenem bremenu. U0 je 24,9 volta.
Tok skozi breme ne teče, moč na bremenu pa je enaka nič. Skozi delovni točki potegnimo premico, karakteristiko nadomestnega vira. Odčitamo tok IK je 2,4 ampera na presečišču premice z ordinatno osjo. Kratkostičnega toka v vezju praviloma ne merimo, ker bi lahko uničili vezje. Iz zbranih podatkov izračunamo notranjo opornost nadomestnega vira kot količnik med napetostjo odprtih sponk U0 in tokom kratkega stika IK. Notranja opornost nadomestnega vira R0 je 10,4 ohma. Označimo moč na bremenu. Ker je moč produkt napetosti in toka, je na diagramu predstavljena kot pravokotnik, omejen z bremensko napetostjo in bremenskim tokom. Iz UI karakteristike določimo nadomestni vir, ki je lahko napetostni ali tokovni. Prvi je sestavljen iz napetostnega vira napetosti odprtih sponk in zaporedno vezane notranje opornosti nadomestnega vira. Drugi pa iz tokovnega vira toka kratkega stika ter vzporedno vezane notranje opornosti nadomestnega vira. Na obeh slikah sta nadomestna vira obremenjena z bremenom upornosti RB.